Ja, poudarek je predvsem na praksah in na principih skupnostnega pristopa. To pomeni, da bi vse inštitucije, ljudje, nasplošno vsi akterji oziroma deležniki v nekem okolju naj delovali skupaj, da bi izboljšali kvaliteto življenja vseh članov te skupnosti oziroma vseh, ki živijo v skupnosti. Sedaj živimo v sistemu, ko vsaka inštitucija bolj ali manj deluje zase, oziroma moram reči, da so neki svetli primeri, ko se inštitucije povezujejo pri obravnavi nekih posameznikov, ampak načeloma še to ni pravilo. Upamo, da bo v Sloveniji se ta princip tega skupnostnega pristopa uveljavil bolj in sedaj seveda država in Nacionalni inštitut za javno zdravje v skupnem projektu želijo spostaviti take centre za krepitev zdravja, ker bi se naj tudi lokalna skupnost z vsemi inštitucijami, ki jih premore, tudi z občino, z dobrodelnimi organizacijami, nevladnimi organizacijami in ostalimi agencijami iz države organizirale pri tem, da bi čim boljše zadovoljevale potrebe svojih uporabnikov oziroma teh ljudi, ki živijo v tej skupnosti, se pravi, da ne bi vsaka posebej, ampak da bi se skupaj sedli, pogovorili, naredili načrt, kako neke določene težave, ki so v skupnosti,